Danes ne bomo nobenega pozdravljali, ker vsi neki mutijo s svojimi deleži, vsi neki prikrivajo, tako da kar iz Ljubljanskega studija 136, to so vesti na vesti. Potem, ko v javnosti pred dnevi zaokrožila anonimka, ki podjetje Ultra obtožuje, da je s pomočjo povezanih podjetij pri Novi Ljubljanski banki pridobilo posojilo v višini 21 milijonov evrov, brez ustreznih zavarovanj seveda, so pred medije stopile direktorja družbe Gregor Breznik in Miloš Urbanija. Zaradi nedokaznih in netočnih informacij so že vložili tožbe proti RTV Slovenija, Kanalu A, Delu in Slovenskim novicam. Razmišljajo pa tudi o novih. Ste kot podjetje financirali politične stranke v predvolilnih kampanjah in ali jih še vedno? In seveda pod vprašanje k temu je, ali ste, ko je bil Gregor Golobič poslovni direktor podjetja, ali je bil on tudi lobist za podjetje in je lobiral pri tako imenovanih političnih botrih? To so, Gregor, vprašanja, ki je najbolj, da je, ker ti si profesionalec. To ni poslovno vprašanje, ki je povezano do kličine. Nikoli nismo financirali nobene politične stranke, nič evrov nismo dali nobenem v tem procesu. Kar je tudi logično. Ne? No, ni logično. Ja, ni logično, ampak druga zadeva je ta, da Gregor Golobič se ni ukvarjal z lobiranjem, ker potem je bil tudi slab lobist v resnici, ker smo vse zgubili, ne, pa nič pridobili, ne, ampak se je predvsem ukvarjal s tujimi trgi in pa, bom rekel, z strateškim pozicioniranjem naših pri tovrstnih aktivnostih v svetu. Ampak fanta sta se nekoliko zmedla, ne, Andraž, sta se, ne? Malo sta bila zmedla, ne, na to Denisovo vprašanje, tako da bravo Denis, ne? Kar gremo. Posojila celotne skupine Ultra znašajo 5,9 milijona evrov. Vsi krediti pa so ustrezno zavarovani z bianko menicami, hipotekami in nepremičninami družbe, osebnimi poroštvi vodstva in zastavo terjatev, pravijo v Ultri. Poglejmo. Je Marjan Kramer vaš osebni prijatelj oziroma je prijatelj podjetja? To je vprašanje, ta vprašanje deva razdeliti. Dajte še enkrat, pa dajte to prvo, dajte pa drugo. Je Marjan Kramer, bivši predsednik uprave Nove Ljubljanske banke, vaš osebni prijatelj, gospod Urbanija, in seveda, če najprej na to odgovorite, potem bi imel vprašanje še, če... Marjan Kramer je moj prijatelj. Osebni. Osebni prijatelj. Ali je prijatelj tudi podjetja? Ni prijatelj podjetja, ker nismo nikoli poslovno sodelovali. Ker krediti, ki so bili pridobljeni dolgoročni pred njegovim prihodom, oziroma v banki Zasavje, kratkoročni kredit, ki ste ga videli, je bil pa po njegovem odhodu. Kot sta povedala Breznik in Urbanija, so zaradi izrednih sej v državnem zboru leta 2004 in gonje proti Ultri na Nizozemskem ustanovili družbo Ultrasum. Podjetje, ki nima zaposlenih in zadnji dve leti posluje z izgubo, ima v lasti 70% slovenske družbe Ultra. Z 10,8% solastnik Ultrasum tudi Gregor Golobič, kar pomeni, da je okoli 8% solastnik tehnološkega podjetja iz Zagorja. Mi smo najbolj transparentna družba v slovenski državi. To zagotovo. Kaj pa v Holandiji oziroma na Nizozemskem? Mi smo najtransparentnejša družba tudi v tem primeru, zatega, ker če ni prihodkov, ni odhodkov, ni dobička, ima strošek z trustom, to pomeni, to je to. O najbolj transparentnem podjetju na svetu pa tudi naš minister Gregor Golobič, ki je pojasnil, da se mu solastništvo podjetju Ultra ne zdi moralno sporno, saj to posluje tudi z državnim proračunom. Jaz sem svoj delež, edini delež, ki ga imam kjerkoli, tudi prijavo v premoženskem, kako se že reče, obrazcu proti korupcijski komisiji prvega dne, kar sem na javni funkciji, tako da sem popolnoma, kar se tega tiče, pod nadzorom. Veljajo vse omejitve, ki so v zakonu zapisane za me, kot za vse druge, tako da... Morala? Če me, bom rekel, kje je to... Moralno, mogoče bilo boljše, če bi zaradi morale predali lastništvo sinu, ženi. To bi bilo pa moralno. To se mi zdi, da je bilo pa prvovrstno sprenevedanje. Od moralno nespornega Golobiča pa k lepšim temam. Odlok o Titovi cesti, ki ga je Ljubljanski mestni svet sprejel pretekli teden, je popolno nasprotil z ustavo, je dejal predsednik Mlade Slovenije Jernej Vrtovec. Pod mladek NSI-ja zato napoveduje pritožbo na ustavnem sodišču. Vrtovec pa je odgovoril tudi na očitke Zorana Jankovića o nepoznavanju zgodovine. Naj povem, da sem se zgodovino dobro učil in jo odlično poznam in me na zadnje tudi veseli. Nisem pa je prešprical, prav tako nisem prešprical nobenega drugega predmeta ne v osnovni šoli in ne v srednji šoli, niti nisem prešprical zaključnih izpitov pri ključnih predmetih in sem ne na zadnje maturo opravil na pošten,
popolnoma pošten način. Zato predlagam gospodu Zoranu Jankoviću, da najprej pomete pred svojim pragom, kar se tiče špricanja srednje šole in opravljanja mature. Komentar dneva, omej iz Hrvaško, Srečko Prislan. Spoštovani, sem Srečko Prislan, Savinčan, Štajerec in predvsem zaveden Slovenec, ki je zbral svojo domovino, da v njej in državljanom Slovenije ponudi svoje znanje in rešitve. Sem tudi avtor novega modela socialne države ali sistema družbene ureditve biohumanizma. Uporaba tega modela in življenje v novem družbenem sistemu bo preprosto in učinkovito. Za primer, praktične uporabe novega modela družbene ureditve navajam primer glede meje med Hrvaško in Slovenijo na morju. Ta naj bi bila problem, a dejansko tega problema sploh ni. In zakaj nas potem že 18 let vlečejo za nos in nam napovedujejo, da je to najpomembnejši nacionalni interes? Zato, ker iz matematičnega in filozofskega vidika problema, ki ga ni, ni mogoče rešiti in ga zato lahko rešujemo do onemoglosti. Sprašujem se, ali še ni dovolj barantanja na račun davkoplačevalskega denarja, zavajanja in sklicevanja na nacionalne interese, ali je res potrebno ločevanje ljudi in postavljanje nove meje ter spodbujanje mednacionalne strpnosti in sovraštva med ljudmi. Ali je res potrebno preprosto ustvarjati razmere psihološke vojne, tudi z namenom, da se prikriva dejanske probleme sedanjosti ali posledice krivičnega družbenega sistema, v katerem živimo? In zakaj problema meje s Hrvaško sploh ni? Problem meje s Hrvaško naj bi bila meja na morju, a te meje dejansko sploh ni. In kako naj potem rešujemo ali rešimo problem, ki ga ni? Po novem družbenem modelu biohumanizmu, ki je grajena na naravnih zakonih, problema meje s Hrvaško na morju ni in ga zato ni potrebno reševati. Potrebno je upoštevati le dejstva in to so, da je Jadransko morje nekdanje skupne države še vedno skupna naravna dobrina Črnogorcev, Bosancev, Hrvatov in Slovencev, ter zato nikoga osebna ali državna lastnina. Skupna naravna dobrina pomeni, da so vsi štirje narodi bivše države imeli in imajo pravico koriščanja te dobrine in prosto plovbo po njej do odprtega morja, oziroma po Jadranskem morju od Albanije do Italije. Z razpadom bivše države so nastale nove države in nova oblast, ne pa ljudje in skupna naravna dobrina, ki je ostala enaka ali ista. Nova nastale države ob Jadranu se namreč od razpada bivše Jugoslavije do danes o razpolaganju in koriščenju ter upravljanju skupne dobrine Jadranskega morja niso drugače dogovorile. Za konstatacijo dejanskega stanja in formalizacijo ali pravno urejenost obstoječega stanja je potrebno le predlagati vsem novim državam, ki ozemljsko omejijo na Jadransko morje, da podpišejo skupni meddržavni sporazum o koriščenju in gospodarjenju Jadranskim morjem, ter v njem jasno predelijo pravice, dolžnosti, odgovornosti do te skupne naravne dobrine. S takim sporazumom se dejansko nikomu nič ne jemlje, nasprotno, omogoča se vsem uveljavljene pravice in obveznosti, ki smo jih imeli tudi v bivši državi. Naravnih dobrin, vode, soli, ribe in tako dalje v Jadranskem morju je dovolj za vse. Upoštevati je potrebno dejstvo, da skupna naravna dobrina ne more biti privatna lastnina posamezne oblastne strukture Slovenije ali Hrvaške, temveč to lahko le skupno ozemlje Črnogorcev, Bosancev, Hrvatov, Slovencev v obliki naravne dobrine, ki je nedeljiva. Vsaka od štirih novo nastalih držav ob Jadranu ima potem predlogo možnost in priložnost, da predlaga drugim trem samostojnim državam v podpis meddržavni sporazum, ki operacionalizira upravljanje in koriščenje skupne dobrine ali Jadranskega morja bivše države. Na ta način bo Jadransko morje po tem predlogu skupna naravna dobrina, ki združuje, povezuje vse priobalne narode bivše države, torej ne bo razlog ločevanje in omejevanje svobode, temveč nasprotno podlaga za sodelovanje, medsobojno razumevanje in spoštovanje ter dolgoročno sožitje med ljudmi in narodi nekdanje Jugoslavije. Z novim družbenim sistemom biohumanizmom je najzahtevnejše vprašanje in probleme v družbi mogoče reševati tudi drugače, predvsem pa preprosto, razumljivo in učinkovito. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Včeraj so v sklopu festivala Druga godba v Gala Hali nastopili Nomo iz Detroita.
Poleg klasičnih instrumentov smo lahko videli različna doma narejena tokala. Pa poglejmo. Vreme je sončno in lepo, zato se prehodite do kakšne borzno-posredniške hiše in si privoščite delnice kakšnega transparentnega ali netransparentnega podjetja. Iz ljubljanskega studija 136, to so bile vesti na vesti. Lepo se imajte.